Hvala lepa. Gospodu Brezniku umetniško besedo bo danes z nami delil velik domoljub, velik pesnik, dame in gospodje, Igor Pirkovič. Hvala lepa in veliko čast mi je, da lahko danes tukaj drugič govorim. Prvič sem govoril, ko smo bili v mislih z dvema akterjema, ki sta danes tukaj leta 2014. Prihodnost pripada pogumnim. Trepetala je dlan na dan, meglen in siv, a živ, ko je december zarezal srce naših fantov, sinov, da vstali so v čast naše zemlje. Prišli so povsod, da začeli bi pot s korakom odločnim in strumnim, zato ker prihodnost pripada pogumnim. In fantje močno so verjeli v resnico, da škoren so vraga umakne korake, takrat so si v roke vzeli pravico, da soncem slovenskim spodijo oblake. Bil je dan, meglen in siv, a živ. Kako se potem je delila pravica, pustimo ob strani, ker vedno resnica pač pride na dlani. A če tistega dneva bi ne bilo, kdo bi zdaj tlačil slovensko zemljo? Kako domovini brez slabe vesti lahko bi pogledali sploh v oči? Hvala za dan, meglen in siv, a živ. In hvala jim vsem za tisto takrat, da vstali lahko smo v slovensko pomlad, da gremo s korakom odločnim in strumnim, zato ker prihodnost pripada pogumnim. Slovensko srce. Slovensko srce je odprto za sanje, za lepe besede, za dolge korake, za sončne pozdrave, za pričakovanje, za žametne misli, za smeh brez navlake. Slovensko srce bije v ritmu zdravlice in kar je bolj take specifične sorte, ko pride do tiste, saj veste, golice, utrip se poveča od piano do forte. Slovensko srce si rado poišče, predvsem kadar daleč gre del domovine. In kadar se spomni na dom, na ognjišče, pa solzico kakšno spusti skozi spomine. Slovensko srce je od nekdaj veliko, od nekdaj ponosno, od nekdaj čuteče, v sonce, brez senc je obarvalo sliko in s tono poljubov napolnilo vreče. Hvala lepa Igorju, hvala lepa tudi trobilnemu kvintetu Orkestra Slovenske vojske. Kočevska, srčika slovenske osamosvojitve. Tu je, spoštovane in spoštovani, nastajala manevrska struktura narodne zaščite. Tu je bil prvi postroj. Tu smo varovali nabornike, tu smo se usposabljali in še bi lahko našteval. In na to smo, spoštovani in spoštovani, ponosni prebivalci Kočevske.
Zagotovo je na to slavno preteklost občine, ki jo vodi, ponosen tudi naš župan občine Kočevje, dr. Vladimir Prebilič, ki ga vabim k besedi. Spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, predsednik prve vlade Republike Slovenije, ostali visoki gostje, cenjeni veterani in veteranke vojne za Slovenijo, gospe in gospodje. Kočevska, tiha in spokojna pokrajina, prikrita z gozdovi neokrnjene narave, je danes biser evropske in svetovne dediščine. A njen pravi obraz so razbrazdali težki časi. Časi vojn, preštevilnih žrtev in vsestranskega pustošenja so vedno znova spremenili njeno podobo. Tu so predniki branili zahodno civilizacijo pred turškimi vpadi. Kočevje je bilo kar 7-krat do tal požgano in uničeno. Kočevska je ponudila zavetje slovenski reformaciji ter stopila na zemljevid Evrope v času kmečkih uporov. Največji na Slovenskem se je začel prav pri nas. Prihod Napoleona v začetku 19. stoletja so razumeli domačini kot okupacijo in se kot redki na Slovenskem spopadli s francosko vojsko. Kmetije so ostajale brez gospodarjev, žene brez sinov in možev, ki so odhajali v času Prve svetovne vojne na bojišča Avstro-Ogrske. A druga svetovna vojna je pustila največjo brazgotino. Okupacijske sile in državljanska vojna sta vzeli 60% prebivalstva in zavedno izbrisali 82 naselij. In kot da to ni bilo dovolj, je na svoja pleča Kočevska morala vzeti tudi zločin po vojni, poboj tisočev ljudi v Kočevskem rogu. Z vzpostavitvijo varovanega območja Kočevske reke in Gotenici pa je Kočevska izgubila skoraj četrtino ozemlja. Življenje z in ob omenjenih bremeni zgodovine nikoli ni bilo lahko. Ako je bilo potrebno stopiti v prvo vrsto, se izpostaviti za slovenski narod in narediti najbolj pomembno dejanje, ni bilo omahovanja na Kočevskem. Številni v postroju so bili prav možje z Kočevske. Brez dvoma, z jasnim pogledom v prihodnost in predvsem velikim srcem, so do potankosti razumeli pomen zgodovinskega dejanja in z njimi je stala cela Kočevska. Tudi po vojni za samostojno in neodvisno Slovenijo je Kočevska predstavljala pomemben geostrateški prostor nadaljnjega razvoja obrambnih sposobnosti naše države. Tudi danes gostimo pri nas strukture Slovenske vojske, kot tudi strukture Slovenske policije. Za razliko od drugih se zavedamo, da je varnost potrebno vzgajati, nekaj za njo narediti in se ne zanašati na druge ali celo to odgovornost neodgovorno prelagati na druge. Pripadnice in pripadnike slovenskega nacionalnega sistema sprejemamo gostoljubno in z veliko mero spoštovanja, saj to so tisti, ki danes skrbijo za našo varnost. A tega vedno nismo bili deležni s strani odločevalcev v Ljubljani. Velikokrat se zdi, da je Kočevska daleč, predaleč od njih. A to nas ni in ne bo omajalo v ljubezni do naše domovine Slovenije. Njo nosimo v srcih in za njo smo vedno pripravljeni storiti vse. Srečno vam, srečno Slovenija. Hvala lepa gospodu županu. Igor Pirkovič bo zopet nam prebral nekaj svojih misli in pesmi, svoje zadnje pesniške zbirke, potem pa nam bo zopet zaigral trobilni kvintet. Domovina je tam. Domovina je tam, kjer pesem domača prenaša iskreno od tam se do tod. Od zibelke, kakor bila bi igrača do pozne jeseni iz roda v rod. Domovina je tam, kjer njena beseda iščoč preživetje kljubuje v temi,
ko že iz pozabe prihodnost zagleda in potle iz nič spet prižiga luči. Domovina je tam, kjer vneto tiktaka med solzo in smehom slovensko srce, ki ne popusti kot morala vojaka, ki branit odide čast svoje zemlje. Domovina je več, kot so meje države, razpredena je, kjer živijo ljudje, ki pesem, besedo, srce očetnjave ponesli so daleč, celo čez morje. Še eno razmišljanje o domovini. Domovina so rame očeta in mame, je gnezdece pravo, je streha nad glavo, je iskra, ki v name se zate in zame, so strune kitare za šlagerje stare, je voda v puščavi in čaj, ki pozdravi vse hibe probleme brez vsake izjeme, je bunda za zimo in pesem, ki z Rimo spomine poboža, da uspnejo kot roža, se tja, ker jih zvezda, kot ptiček iz gnezda, počaka predano, da s tabo in z mano pripravijo polje za njeno vesolje, za danes, za včeraj, za jutri, za zmeraj. Je oče, je mati, ki nikdar pred vrati nikogar ne pušča, ki pride brez trušča, za hčere, sinove, za svoje rodove živi in kljubuje, da ne bi na tuje nas pot odpeljala. Slovenija, hvala! Cenjeni prijatelji, naj si, ker smo v Cankarjevem letu, sposodim njegove besede za najavo našega slavnostnega